Posavska gospodarska zbornica vsako leto pripravi pregled poslovanja gospodarskih družb, samostojnih podjetnikov in zadrug, ki imajo sedež v Posavju. Letošnja analiza podatkov je pokazala, da je bilo leto 2018 v nizu zadnjih 11 let najbolj uspešno. Presegli smo 100 milijonov dobička, to je ena taka magična meja, če temu lahko tako rečemo. Še vedno izstopamo po dodani vrednosti na zaposlenega, ki je nad slovenskim povprečjem. Gorišek poudarja, da so dobri rezultati posledica dela zaposlenih, vodstva in lastnikov podjetij, ki so dobičke minulih let namenili za investicije. Lahko govorimo, da v Posavju na letni ravni investiramo skoraj 200 milijonov evrov. To je zelo velik potencial za to našo regijo in jaz sem prepričan, da bo tako tudi v prihodnje. Tudi v letu 2018 je bila v Posavju najpomembnejša dejavnost energetika. Ona prispeva k prihodkom več kot 60%. Če pa mi energetske družbe izuzamemo iz tega nabora celotnega posavskih družb, pa lahko povem, da so ostale dejavnosti lansko leto poslovale zelo, zelo dobro. Še zlasti bi izpostavil tukaj predelovalno dejavnost, ki je ena ključna dejavnost v Posavju glede na število zaposlenih, pa seveda tudi ostale dejavnosti, kot je kmetijstvo, pa elektrobranža in tako naprej, ki so doprinesli k tem rezultatom. Ključnega pomena so bili prihodki na domačem trgu, teh je bilo 100 milijonov evrov. Če pa pogledamo samo sumarom, je bilo pa skoraj 125 milijonov povečanje prihodkov glede na leto 2017 in to je ena lepa popotnica za naprej. Kot kažejo njihove napovedi, bo izvoz še naprej naraščal. Posavsko gospodarstvo namreč 63% vseh prihodkov ustvari na tujih trgih. Naše projekcije kažejo, da bodo v letošnjem letu še družbe uspešno poslovale, sicer ne vse, ker nekatere že imajo čutijo padec naročil, pa vendar ne v takem obsegu, da bi to vplivalo na ključno preko poslovanje. Nekako računamo, da bo dodana vrednost nad 50 tisoč evrov na zaposlenega. Dobiček se bo nekje ob koncu desetletja ustalil na ravni 110 milijonov, družbe pa bodo zaposlovali nekako 12 tisoč zaposlenih, se pravi, to so družbe, ki imajo sedež v Posavju. Obeti so dobri, dodaja Gorišek, a obstaja tudi nekaj tveganj. Eno večje tveganje so usposobljeni zaposleni, ki jih pravzaprav podjetja težko dobijo. Samo če pogledamo lansko leto, skoraj 700 novih delovnih mest so ta podjetja ustvarila v enem letu. Tako da ta nabor se je izčrpal. Tveganja za določene dejavnosti, predvsem gradbeništvo, gostinstvo in kmetijstvo, predstavlja tudi nova zakonodaja o minimalni plači. Veliko priložnosti na drugi strani imamo, to so še vedno nepovratna sredstva, ki so namenjena tako za digitalizacijo gospodarstva, za razvoje v tako imenovanih sripih. Skratka, če potegnemo črto, lahko rečemo, da kljub tem tveganjem, ki sem jih navedel, lahko za leto 2018 rečemo, da je bilo v nizu zadnjih let zagotovo najboljše. Lani so pozitivno poslovali tudi samostojni podjetniki in zadruge.